Oh my God. Oh my God. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdrav i u najvlogu Kadu Gaja Ludiki. Spooky oktober je prišao, kuk je za ura, dobro jutro, dobar dan, moram prvo reći, ker je ura 8:30. Bomo okrasili hišico, ne? Bomo najadali lučke, pa metle, pa buče, pa okosnjake, pa čarovnice. Ne one prave, ali bi rade gledati da prave pokličemo? Ne. Ne pravih čarovnice? One obešene, take nalepljene, ne? Ok. Tak da zdaj bomo za Sančalo šibala najprej, zgodaj zjutraj gre, pač zgodaj zjutraj, zdaj zjutraj gre na tripalnice se zrihtat, pa gremo v trgovino po nakupih za okraske, za Halloween. Fuki oktober! Če še pa nisi, idi na kikifamily.shop, vzemi si novi hudi so zunaj. So pol bolj cenejši, ko oni lanski, idi, poglej si našo spletno stran, pa si vzemi, kaj tebi paše. Šibamo, Sančula! Hitro se, Sanja, pokaži svoje očke, kakje so ti zrihtali. So lepe? Ocente od 1 do 10, pa lajkaj video. Zdaj pa gremo, kam gremo? Kam grema? Grema. V trgovino nakupovat za Halloween! Tak artistik je, ful je lepo. Pa toliko zgleda po kri. Tole. Tole kupimo. To da zranjamo, ležet. Tak, zdaj smo pa domov prišli, ludeki. Lejte, ogromno okrasko imamo zdaj še iz lanskega leta. To ti je okrasek. To ni okrasek, ne, to je... Krsta! Tu not damo Lijama pa Lukasa, kje nista pridna. Hecam se, ampak ne, ka nisa tona. Še vrate se odprejo, pa te lehko notri damo. Kaj bomo zdaj naredili? To ti vrečki imamo, pa tukaj okrasko. Ta katastrofa, gremo kar po vrsti. Nekaj še je lanskih, nekaj je pa letošnjih. Letos smo kupili... Vsi vemo, kaj je to. To je Chucky iz one grozljivke. Lej, da vam pokažem. Oh my god. Oh my god. Oh my god. To so lučke, pa to ti je oranžni okraski, gledajte bučke tule, bomo tamle gor dali, se vidite tole od tot, pa do tot ti ga trauma čist do konca, to se tono. Brez starega spooky svečnika ne nagre, ne, to bo na mizi gor, gorilo, sveče, ko nam umili elektrike. Pol tu še imamo dvojne duhece, oziroma okostnjaške duhece, eden, pa še tule drugi. Bomo nekaj tudi navesli tule okoli. Okostnjakece! Ko se svetijo po noči, bojo tudi navešeni nekaj tu okoli, tako da ko bo lučka in napolna, bo po noči, ko mu gasne luči, bojo svetli. Pol še toti ga le, bučko ta, kak bi rekel, jack-o-laterna. Toti pleše, tudi je na baterije, mislim, da ga bomo požgali podele, samo baterije pač treba noti da če. Dve vrtnice za bilo katero punco, ki ima rada oake. Jaz rabim oako. Ti rabiš oako, ne? Eno mi piga um. Tu imamo pajeka, iz lejsa naredi ga, ampak tudi pajek prije montiran na krsto, zdaj ne vem, kako ga bomo dali. In me je strah, da bo se polamalo, zaradi tega, ker že lani je, ko smo imeli tudi ga pajeka, ga je Liam polamal, vidite, dve tačke svalita. Se spomnite lanske metlice? Boljše imamo pa tu neke kamnite držala za sveče, kako ste malo reče, svečnike, ko so okostnjaki eden, drugi. A ja, pa ne, še smem pozabiti nalepke za steklo, za šajbo zunaj, da bojo gledali, kak hudiča se dogaja tu pri ljudi v hiši. Miza je polna okrasku, tak da, kaj še nam druga preostane je, da gremo okraševat. Je tak li jam? Ja. Si očarovo. Pa že vse okrašeno. Nekaj sem se že namatral, lejte, oranžne lučke, pa napelano tisto. Trakec, čak, te bodo te v blizu pogledali. Buče, this is Halloween, kak sem jaz excited. Vsi stisnite en like zaraz za te video, pa gremo nadaljuvat, pa okrašuvat. Razpri, pa gremo roke limat. Za v bistvu, kak sem jaz razmišljal, da bi to te roke gor dali na steko, ne? Da v bistvu, kao da človek, ko prije tak, kliče na pomoče, tak. Aaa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 
Tako bi se da roka tu pa neki splet tule, tako da je faca tu pa šla dol. Pa da umrl. Eno krvavo roko imam že pa rajt. Ohoho, ena rokica je žigo napocana, zdaj še pa neke placke. Sosedi pa misli, da smo koga umorili, te mater. Ljudeki, zdaj to izgleda tako, da vidite dve roke, kot da je zombija imamo v hiši. Da prije. Zastopite, pač se zabija steklo, ker hoče vunit, ne. Ker zombiji nimajo možgano vrje. Toti naši Chucky bo pa tule varoval internet. Toti internet sedaj pripada Chuckyju. Oj, oj. Kaj bo mam izrihtala tebi? Da. Hm? Da, o, kosnjakece, mame rihta. O, kosnjakece, skeri. Ja, tudi se po noči svetijo, veš? Kaj te bo kaj strah po noči? Sveti se, resno. Ja. Evo, krsto, krsto smo se odločili, da bomo dali kr tule na vogal zran pečke. Kam bomo pa dali tudi skeri metlo. Po noči lani smo imeli neki tu, samo zdaj, zran krste. Ti si prava čarovnica. Evo je šla. Prelepe črne vrtnice. Z okami bomo pa dodali krvo našo vazico tule, ko smo ponavadi imeli čez leto tote fake rože, v bistvu ledenke. Kude ima vaza svoje oke? Evo ga. Kak imamo bomo dala ime? Duhec. So creepy. Ljudi, ki mi Asani smo zrihtala do konca, tako kak mare bi. Zdaj pa si naredimo en kratek tur, da vam pokažem. Ko priješ po hodniki, vidiš obešene skeletone po noči svetijo. Greš malo naprej, vidiš smrtno glavo, ko visi dul, pa te gleda. Greš malo naprej. O moj bog, tam v koti še ena. Tule toda čarovnica, pazi internet. Nekaj se je naredilo, razbito po šebi, kri teče po šebi dol. Kaj je tu? Tu je Halloween prd z Halloween svečnikom. Z smrtnimi glavami. Lejte to, happy Halloween. Tu tako lani, bo krsta. Tule bojo rožice z okami. Tu. Čarovniška metla, ki pleše, je tak lijam. Pajek leseni, ki pleže gor po krsti. Tule gor je toti, ki pleše. Da vam pokažem. Tule gor smo dali lučke z bučami. Tu pa ne vem, kaj se je zgodilo. Tu se pa nek dostepo, pa je kriš pricala gor po šajbi. Ste za eno kratko montažo naših Halloween ukrasko? Ajde, jaz tisti en like pa gremo. Vlog se nadaljuje, kar kmalo, lajkaj, komentiraj, naroči se na naš kanal in vidimo se kar kmalo. This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you, 'cause when it's all over